Dan za dvojnika organiziramo na Zavodu Republike Slovenije za zaposlovanje skupaj z Obrtno podjetniško zbornico Slovenije, Inštitutom za razvoj družbene odgovornosti in Norveškim zavodom za zaposlovanje. Dogodek organiziramo v okviru projekta Dostojno delo za vse, katerega glavni namen je ozaveščanje in promocija dostojnega dela v Sloveniji. Delodajalci s sodelovanjem v projektu izkažejo družbeno odgovornost, brezposelni pa visoko mero motiviranosti za zaposlitev. Za naše ministrstvo je to vsekakor dobro, ker lahko izkusimo v neposrednem stiku politike, ukrepe za trg dela, ki smo jih pravzaprav pomagali sooblikovati. Vsekakor sem pripravljen kot mentor vedno sodelovati pri tem projektu, kajti mislim, da mladi iskalci zaposlitve morajo dobiti priložnost, da spoznajo delovna mesta, ki jih zanimajo in s tem lahko v polnosti razvijajo svoje talente. Največja vrednost Dan za dvojnika je, da na nek zanimiv in drugačen način promoviramo dostojno delo. Na Zavodu za zaposlovanje verjamemo, da je edino korekten odnos med delodajalci in njegovimi zaposlenimi dejavnik, ki pripomore dolgoročno uspešnim in kvalitetnim odnosom. Na podlagi te izkušnje bom definitivno bolj samozavestna pri iskanju svoje zaposlitve, namreč pokazala mi je, kje imam še določene zadržke, kje imam še nekaj dela na sebi in potrdila tisto, kar že vem. Dan za dvojnike je projekt in priložnost, ki da vsakemu delodajalcu možnost, da zelo na hiter, enostaven in pregleden način predstavi bodočemu kandidatu svoje delo. Vsakmu bi priporočila, da se udeleži dneva za dvojnika, ker se mi zdi fajn priložnost spoznati eno delo, ki ga potencijalno lahko upravlja. Za sodelovanje sem se odločila, ker se mi zdi to izjemna priložnost, da predstavim tudi svoje delo, svoj nov poklic, ki za Slovenijo mogoče še ne znan in da tudi ljudem, ki so okoli nas, predstavimo ta poklic in dejavnost. Izkušnja je spremenila moj pogled na tale poklic v bistvu na tak način, da sem to obrt bolje spoznal, videl, kako se prerokuje s to dejavnostjo in mi je bilo zelo všeč. Take dogodki v odnosu med delodajalci in brezposelnimi prispevajo zato, da brezposelne osebe spoznajo podjetje in njihov način delovanja. Zelo sem zadovoljen, ker je zanimanje dvojnika veliko in vidim tudi eno perspektivo v njemu. Mislim, da se lahko pogovarjamo tudi kasneje v samem sodelovanju, kajti to je ena vrsta doprinos, da vrnemo neke družbe tudi tisto, kar smo mi včasih koristili in imeli nekaj od tega. Za mene današnji dan je bila spet ena nova izkušnja, glih s tem namenom, da predaš znanje nekemu novemu. Oseba se lahko učiš od vsega, tudi jaz se učim poleg tega znanja, ki ga imam. Vsak ti nekaj prinese določene znanja. Jaz mislim, da bi mogel biti več takih dogodkov, več spodbujena k temu, tako da so takšni dnevi kar dobrodošli nam. Jaz mislim, da je ta možnost dvojnik za en dan bližje kandidatom, zato ker si ena na ena. In imajo možnost bolj blizu, bolj podrobno in bolj sproščeno videti sam potek dela v salonu. Dan za dvojnika sem se odločila, zato ker sem želela ta poklic frizer, ki si ga tudi želim upravljati, bolj podrobno spoznati in da bi šlo videla, kaj dejansko je dan za dvojnika.